Varno na start je pravzaprav sjajna akcija ob začetku smučarske sezone in ob začetku zimske sezone na naših cestah. Njen namen je, da opozorimo vse voznike, ki se vozijo na tekmovališča, na smučišča, da so najprej odgovorni. Najprej predvsem od njih odvisno. Ali bodo varno prišli na start in ali se bodo varno vrnili domov. In zato smo danes tu imeli možnost preizkusiti zimske razmere. Sneg na cestišču, poledenelo cestišče, voda na cestišču in vsakomur bi priporočil, da preizkusi te situacije tu, na vadbenih poligonih, kajti potem šele pride na vrsto naslednja faza in to je, kako odreagirati. Kaj lahko pričakuješ od vozila in kaj se pričakuje od voznika. V bistvu gre za to, da spoznavaš različne situacije, ki jih težko obvladuješ. In zato, da lahko na nje odreagiraš, jih moraš najprej poznati. Potem pa, ko jih poznaš, ti pa seveda inštruktori pomagajo, da izboljšaš svoje sposobnosti vožnje s pravilno uporabo sklopke, zavor, s primerno hitrostjo, uporabo volana, nastavitve sedeža, varnostnega pasu, vse je pomembno. V lanski sezoni smo organizirali dogodek Varnost na smučiščih. Ko smo pa letosa izmišljali o neki akciji, nekem dogodku, smo pa išli do zaključka, da je do smučišča najprej potrebno varno priti. Naši športniki so veliko časa na cesti in to ravno v slabih, ponavadi vremenskih razmerah. Tako kot je že moj predhodnik povedal, so trenerji, hkrati tudi vozniki, dostikrat tudi utrujeni, zato so to res veliko obremenitve in je res pomembno, da so za to dobro usposobljeni. Moram reči, da za me je to že kar dobra izkušnja. Prvič sem bila že kot mlada voznica navajena pod taktirko prvega trenerja, da me je kar treniral v zimskih razmerah. Je rekel, glej, včasih boš mogla iti sama na teren, tako da Roglo po Kljuko sem že kar sestirala v težkih razmerah in leti in v bistvu z bistveno slabšimi avtomobili. Tako da mleka imam mali izkušen, ampak te je presenet. Tako da je fino, če se kdaj upravlja takalo stvar. Definitivno za zimske športnike, ko pridemo v Skandinavijo, to je popolnoma nova izkušnja in Slovenci verjetno bi imeli kar težave tam. Tam je v bistvu dejansko plast parih centimetrov živ led, ampak pač imajo te bice, ali imajo pa enostavno tako dobre, kako ne rečem, izkušnje z vožnjo po teh razmerah, tako da nekako se da. Je pa res tako, no, da pri minus 30 tudi dejansko vozne razmere malo bolj grab ta led, kot pa v bistvu najhujše ravno okrog nule ali pa ta minus 5 pa malo voden, tako da ti se res slabo. Vožnja z verigami, ste jih že kdaj sami morda namontirali na vozila? Ja, enkrat sem jih, ampak to je pa misija ne mogoče, ne? Tako da jaz čakam, da bojo že kar take pneumatike izdelane, da jih kar samo odkole narediš, pa bojo gor. Ne, ne sem jih enkrat, ampak moram reči, to pa nisem bila lih vešča. Tako da sem pač so bile vedno te zimske pneumatike ali pa v bistvu nekakšna pomoč zraven v obliki moških rok. Tako da to je bilo v bistvu najboljš primeren. Ja, sigurno se mi srečujemo z težkimi zimskimi pa vremenskimi razmeram, tako da je ta današnja vaja tukaj nam bo sigurno koristila. Se voziš na tekme sam ali te vozi trener, kdo drug morda? Ponavad trener, ampak če je trener utrujen, potem tudi jaz sedem za volan. Si že moral kdaj morda namestiti tudi snežne verige, bi jih znal namestiti? Velikrat, no, tako da znam jih namestiti in mislim, da ni to neka znanost. Se sama voziš na tekmovanja ali se pustiš šofirati? Ne, na tekmovanja gremo vedno skupaj z temi kombi, tako da do Ljubljane se pa sama pripeljam, ja, do odhoda. Kako ti bo koristilo to danes tukaj pridobljeno znanje? Ja, meni se zdi ful zanimivo, zmeraj se nekaj novega naučiš, tako da mislim, da mi bo koristilo, če bom kdaj mogla kaj
manevrirati. Ta trenutek je varnost v prometu, gre v bistvu skladno z našimi cilji. Seveda imamo še 2 meseca do konca in jaz sem prepričan, oziroma tako kaže, da nam bo uspel ohraniti relativno zelo visok standard varnosti, katerega smo dosegali, oziroma smo dosegali v zadnjih 4 letih, ko se je stanje varnosti zelo izboljševalo. V zimskih voznih razmerah se seveda po eni strani varnost poslabša zaradi zimskih razmer, vendar slovenske izkušnje s prometnimi nesrečami v zimskem času so seveda ravno obratne. Še vedno se zgodi največ prometnih nesreč, tako v letnem kot v zimskem času, in sicer takrat, ko je cesta suha in pa takrat, ko je vreme najlepše. Takrat, ko so pa vozne razmere zaradi zime oziroma snega in poledice otežene, so pa hitrosti bistveno manjše in takrat imamo navadno veliko večje število prometnih nesreč, vendar so teže posledic bistveno manjše, pa na suhih cestah, kjer so hitrosti zelo visoke.